4. Ура е 7:50. Sobota je, jaz grem na nohte, imam ful verjetno termin, ne? Ampak ja, tako sem hotla, ker drugače itak v soboto spim predolgo in potem mi pol dneva gre, pa mi to ful ni fajn. Tako da hodila sem še vedno telovadbo, ki je ob 10, ampak meni očitno ti jutreni termini res niso pisani, preveč na kožo in sem se odločila, da se zjutraj ne grem, ker sem še vsela cela taka nisem že razgibana in potem na neke hude treninge me nekak ni preveč. Zjutraj je tako zgodaj, ker se mi zdi, da me bo samo nekaj psikalo. Ja, tako da grem za na nohte, ker so to ti že ful potrebni popravila, no, ker imam že narastek konkretni. Vsi, ki mi pišete, da naj pokažem, kak si nohte delam, težko jaz pokažem, ne, ker jih ne delam sama. Ampak mi jih dela Klaudija, kateri grem zdaj. Samo mislim, da ona ne je nadušena, da je snemam pa noter, ko mi nohte dela zra. Tako da žal, če se bom kdaj delala to sama, bom z veseljem pokazala, da pa pač ne morem, ne, ker ne delam sama tega. Tako da, pač razjasnimo, to vam bom pa bolj pokazala, končni rezultat. Drugače pa ja, so del nohti, Klaudija mislim, da uporablja Brillbird. In je v bistvu meni ful fajn. Pa sonce si je, ne? In je meni ful fajn mi drži, tak da, če katera, to pa sem se predaleč ulico zapeljala, ne? Če katera išče pač gel, ki bi ful držal, je toto Brillbird v bistvu ful fajn drži. Meni drži tudi, meni bi držal po mojem, no še verjetno 6 tednov samo imam narastek, no taki, da adijo, ne. Jaz sem parkirala, tako da zdaj grem počasi noter. Moj narastek od 4 tednov je to. V bistvu ful, no. Ful, evo. Tako da vam pokažem končni rezultat, ko končam. Imam že nekaj v glavi, kako bom imela, tako da se vidimo potem, ko pridem. Mislim, da kako ur so trajalo, tako da se vidimo. Tak, hejla, evo, jaz sem končala. Se vidi. Recimo, da se, ne. Tak, da bo grem šla za trgovino. Telovaditi nam šla, kot sem rekla. Pa sem se odločila, da grem ofer. S stanovanjskim ključem sem hodila avto zaštiti tukaj. To pa je že res malo krizo. Lena, fajn me je tu, ko hodim na nohte, zato ker sem res v eni uri gotova. Takrat sem nekje bila na nohtih. Mislim, da sem bila 3 ure tam. Tato mi je ful preveč časa. Ne, zato v bistvu fajn tak. Tako da, tako se ne gledam za hofer. Grem pogledat, kaj bi lahko kupila, da bi danes kuhala, pa pač imam ob sobotah malo več časa, čeprav se nikak delam od doma, ampak vseeno ob sobotah si malo več časa vzamem za to. Pa je to to. Jaz sem zaključila v trgovini. Sobota zjutraj v trgovini, že ful dolgo očitno nisem bila. Ker je taka kužba, da po mojem tako pol stvari nisem kupila, ne, ker jaz ne prenesem neke kužbe v trgovini, pa se rajši hitro doma spravim, ker ne morem. Ne morem se zbrati, da bi karkoli kupila, ne morem nič. Tako da po mojem tako pol stvari nisem kupila, ampak ok. Glavim, jaz soboto zjutraj ne grem več v trgovino, ker razli, če imaš dobre živce. Sonce si ja, če me navi. Aha. Tako da, to je to za danes, po mojem od mene, kar bom snimala. Tako da se vidimo.
verjetno jutri ali pa v ponedeljek. Čau, čau. Dobro jutro. Danes je torek. Nisem snemala nič ne v nedeljo, ne včeraj. Ker se je v bistvu nič ni takega dogajalo, da bi bilo karkoli zasnemat. Tako da sem se v bistvu odločila, da danes dalje vloga. Ker je že pač torek. Dom zajtrk. Ura je 3:48. Danes grem spet delat. Tako da, to je v bistvu to. A moj zajtrk. V bistvu sem odkrila ta kruh. V Hoferju. Polno zrnat kruh, tisti tak zbit, ampak je pa edini, ki sem ga odkrila, da ni kisel. Ker si ti kruhi so nenormalno kisli in... Blah. To je pa ok, pa niti drag ni. On pa čaka igrače, ne vem. Ki imaš ti igrače, boš pokazal, ki imaš igrače ti, ha? Evo, tu ima on. Tu ima on svoje igrače, evo. Igra se pa tega tako samo z eno, ne? To sploh. To. Nič. Kaj tu čakaš? Čuj. Kaj čakaš? Nič, ne? Igra se tega tako samo z eno igrače. Jaz se grem zdaj pojest, zrihtat, potem pa grem počasi od doma, tako da se vam oglasim kaj iz avta. Se vidimo. Prišlo je do spremembe in jaz ostajam doma. Tako da bom v bistvu še danes od doma delala. On spi. Joj. Jaz pa imam zdaj kar nekaj dela. Imam še nekaj članke za napisati, tako da... Se oglasim verjetno polka kasneje. Čeprav se mi zdaj danes res ne o nekaj ful dogajalo, razen da grem potem na vadbo popoldan. Mislim, da imam ob 5. Nisem ziher. Zdaj pa video nalagam. Evo ga. Mislim, da bi ga mogla naložiti včeraj, pa mi nekaj ni delalo. In ga nisem uspela naložiti, ker je včeraj bil ponedeljek in ponavadi dam ob ponedeljkih gor video. Pa mi ni uspelo. Ja, danes gremo ob 6 na vadbo. Tako, ob 6. Mogoče bom šla že ob 5, ampak verjetno ob 6. Ja. Teda to je to. Se kasneje oglasim. Pa si vidimo. Hejla. Danes je sreda. Danes sem bila pri zobozdravniku, pri računovodkinji in sem vas pozabila vse zraven. Ti šment. Tako da v bistvu nisem nič snemala, ko sem hodila okrog, ker sem enostavno pozabila doma fotoaparat. Tako da, prav jaz. V glavnem, da sem prišla doma, ura 12. Tako da grem počasi nekaj delat. Na poti do... Zobozdravnice sem se ostavila še v Hoferju, kjer sem kupila svoj najljubši sadež. Ja, je najljubši sadež. Mandarina. Tako da jej. Mislim, da so 2,29 €. Nekaj tako ja. Pa po mojem je tu noter ziherene, 3,5 kg mandarin. Tako da bomo jedli mandarine. Poleti je lubenica, po zimi pa, oziroma po zimi, jeseni pa mandarine, to definitivno imam to najraje. Nič, grem jaz za nekaj še delat. On bi šel ven. Ne? Ker je v uniful lepo vreme. Ne vem, kaj se je s tem vremenom zgodilo, ampak danes je 11. oktober in je zunaj 24 stopinj. Upam, da nam spet zbolela, ko bo se vse skupaj... normaliziralo, pa bo spet mrzlo. Kaj pa tote rože tu? Tu so. Tu. Tote rože? Tote rože so že od prejšnje srede, to je 14 dni, sicer so že kar boge, ne? Ampak to je Lidl šopek za 3 €. Ja, sicer jih je bilo, mislim, da 15, tako da so že za 4, pa boge so že res. Malo so za beg že. Ampak 14 dni, vreva je.
Nič, grem jaz delat, pa se vam oglasim verjetno še kaj kasneje oziroma jutri. Se vidim. Čau. Dobro jutro. Danes je četrtek. Ura je 9:30. Jaz pa grem malo delat. Pa najprej grem v Hofer, ker grem pa eno posteljnino. Je ful lepa, vam jo pa pokažem, upam, da še jo dobim, glede na to, da je ura za že 9:30, pa upam, da še niso vsega pobrali, ne. Tako da vam jo pokažem. Pa delat grem, na to sem že rekla. Teda verjetno bom kakaj 2-3 ure, potem pa grem domov, pa še imam doma par stvari za narediti. Da sem mogla mojega psa pustiti samega bogega doma, pa se mi je kar smilo, ker je ful rad na soncu in danes je ful lepo vreme. Tako da, če sem bila na začetku tega vloga v bundi, zdaj nisem, ker po mojem je že zdaj zunaj 16-17 stopin, pa je jutro. Tako da imamo ful lepo vreme, ne? Lepa jesen. Tako da, zdaj se tu zapeljem do Hoferja. Upam, da ni prevelika gužva. Ker ponavadi, ko so te akcije, je ful gužva. Pol pa naprej. Se vam oglasim, ko to vse skupaj kupim, pa vam pokažem. Jaz sem prišla iz Hoferja. Jaz sem dobila mojo posteljnino, evo jo. Cute. Ježek je sogar. Pa bela je. Pa v bistvu sta dve skupaj pakirani, bili za 30 evro. 140 krat 220 pa 70 krat 90. Teda je. V bistvu sta bile dve pakirani skupaj, tako da. 220, ok, smemo da je, 200. Ok, verjetno že. Zdaj pa grem jaz naprej, grem delat, pa se oglasim, tako se odpelje. Jaz sem zdaj v bistvu malo še pogledala po katalogu, na hitro na telefonu, pa sem ugotovila, da je že na posteljnini gor 140x220, v katalogu pa piše 140x200. Upam, da je 140x200, ker če ne bo predolga ta prevleka. Ampak ok, če ne bomo, pa pač odrezali. Tako da, drugače pa ful lepa, pa ful mehka, pa ker enkrat vem, da sem kupila neke posteljnine, ki so bile, niso bile 100% bombaž, ampak so bile nek, ne vem, glavnem bile so, kot da bi bile plastično vrečka. Ja, glavnem, zdaj grem jaz delat. Potem, ko pa prijem domov, bom, da še bom imela toliko časa, da ne bo še tema, da bom posnela lahko še en video. In sicer sem dobila nekaj za nagradno igro. Zdaj pa ne vem, če mi bo zdaj uspelo, posneti pa mogoče že ta vikend nagradna igra gor. Če pa ne, pa potem z naslednji vikend, naslednjo soboto. Bo pa nekaj dišečega. Več pa ne izdam. Tako da bo fajn nagradna igrica, se splača me spremljati. Tako da, to moram še posneti. Mogoče še bom kakega drugega posnela, nekaj še bom v planu sicer, ampak tako so že dnevi toliko kratki, je ful hitro tema in je potem pač v temi ful težko snimati, no nijem dodatnih luči še zaenkrat, ker pač izkoristiti probam čim bolj naravno svetlobo. Ker je ful bolj ok, ampak je pa hitro tema, ne, in to je potem problem. Tako da spremljate me, ker bo nagradna igra. Nova. Kaj sem še hodila povedati? Ajo, glede nagradnih iger. V bistvu sem zdaj prvič doživela tako ful negativno reakcijo, ko sem izžrebala nagrajenko. Nimam namena, da bom ga izpostavljati sploh ne, ampak nagradno igro imam samo, mislim, nagrado imam samo eno. Žal, jaz bi vam dala vsem, če bi lahko, ampak žal nimam neomejenih nagrad. In sem bila že ful skeptična, če sploh še prirajati nagradne igre, glede na to, da pač sem ful razočaranje naredila pri nekomu, mogoče še pri komu, ampak žal res imam eno nagrado in sem pač potem rekla, ok, bom še imela nagradne igre, ker pač si to zaslužite, ampak še enkrat, nagrado imam žal samo eno, nimam neomejenih nagrad,
Če bi jih imela, bi vam z veseljem dala, ampak nimam. Tako da na grenka je žal lahko samo ena in če pa sodeluje 300 pa nekaj, je logično, da je potem eden dobi, onih ostalih 299 je pa blazno razočaranih. Tako da, jaz se še enkrat opravičujem, če sem koga razočarala, če... Pač, v glavnem ful mi je žal, ampak žal ne gre drugače, ne? Ko da žrebam, pa dam nagrado enemu, ne? Tako da, to sem hodila povedati, tako da prosim, ne biti preveč razočarane, če ne dobite nagrade, ker ne morem, ne? Tudi ogromno sporočil dobi meni, da meni, da nagrado. Rada bi žrebala pošteno in pač... Zdi se mi fair, da ne vem, nekomu dam nagrado, ki mi piše pa želi nagrado. Ne vem, meni se zdi pač fair, da med vsemi, ki pač sodelujete, imate vsi enake možnosti in da pač pošteno izžrebam nagrado in je to to. Pa imam jaz čisto vest, pa ste vi zadovoljni, ker veste, da ste pač bili vsi v žrebanju, ki ste pač upoštevali pogoje spode, ker če imam na YouTube nagradno igro, potem težko upoštevam nekoga zraven, glede na to, da žrebam z aplikacijo, nekoga, ki pač je sodeloval preko Facebooka, ker pač jih ne zajame sva aplikacija, da pa grem za jaz 300 ali pa 400 imen pisati na listke, pa se mi bo zmešalo. Tako da to upam, da niste jezne na mene, da boste me vseeno že spremljale in počasi se poslavljam, pa se vidimo. Verjetno še kaj danes, ko bom verjetno potem tudi mogla zaključiti ta vlog, zaradi tega, ker je že dovolj materijala, pa tudi zmontirati ga moram danes, da ga lahko potem jutri naložim, ker je petek in da ga boste lahko gledali. Tako da, zaenkrat se poslavljam, zdaj grem delat, pa se vidimo. Jaz sem zaključila z delom, zaključila sem pa tudi z misijo posteljnina. Ugotovila sem namreč, da imajo dve Mary, sem šla še enkrat gledati na internet pa njihov letak, da imajo dve Mary v prodaji, sicer 140x200, 140x220, jaz sem vzela preveliko, seveda ne. Da sem zdaj v treh koferjih, dveh niso več imeli, v tem tretjem sem pa zdaj dobila, tako da sem zamenjala in imam zdaj pravo Mary, tako da je to. Gledam, z delom sem pa tudi zaključila za danes. S tem, kaj sem šla za domaša, imam seveda kar nekaj delo. Tako da grem zdaj počasi proti domu. Verjetno še bom zdaj video posnela doma, tisto, kar sem že prej govorila za nagradno igro. Tako da to bo to. Nekaj članke še imam za napisati, pa nekaj stvari. Ob petih pa imam danes telovadbo, ker včeraj nisem bila, pa sem rekla, da bom vsak drugi dan res šla striktno, tako da danes moram iti. Tako da ob petih bom to. Danes kuhala ne bom, ker imam še kot včeraj, tako da ni treba. Da, to bo to. Je pa ful lepo vreme danes, vroče je ful, meni je vroče mi je, tako zdaj ful. Ampak se ne veš več, kak bi se oblekla, ne. Toplo je danes, po mojem, tako, kot da smo sredi poletja. Ne, na, mi kaže temperature, sicer avto, ampak po mojem je zunaj čas 20. Ker je res ful toplo, mislim, v avto je vroče, ne toplo, vroče je. To je to, kaj sem vam zdaj želela povedati, mislim, da je tako ta vlog že kar precej dolg, ampak ga bom zaključila malo kasneje, ne bom zdaj tu tako nahitro, tako da se še oglasim. Jaz sem prišla domov, vedela sem, da snega pozabila, ne, pozabila sem rože kupiti hoveru, ker tote so že, moj bog, se še grem pol na telovadbo, pa jo bom potem kupila, zdaj moram v bistvu pospraviti vse stvari. Da se potem lotim še snemanja, da bom lahko jutri, oziroma jutri, da bom mogoče med vikendom že lahko dala nagradno igro gor v soboto. Tako da vam bo v bistvu ful fajn. Tu imam že nagradice pripravljene, ki vam jih ne bom pokazala. Tako da ne ostanejo skrivnost do takrat. Pa še en video bom posnela, zdaj sem se odločila v trenutku, ker je danes prišel en paketek, mali paketek sicer bolj. Od Avona, v bistvu še ne vem, kaj je noter. Tako da sem dobila idejo, da posnamem video
da vam pokažem, kaj je v bistvu v tem paketku, pa da tudi jaz ugotovim, kaj je noter, ne? Tak, mislim, da je materijala za ta vlog več kot dovolj, tako da sem se odločila, da kar počasi zaključim ta vlog. Pa je v bistvu to. Če vam je bil video všeč, ga všečkajte. Vesela bom, če se subskrajbate na moj kanal, ker sem vesela vsakega novega sledilca. To je bilo to za tokrat. Lepo se imejte, pa se vidimo. Čau!